predstavljamo vozilo Ford Focus, letnik izdelave 2019, 108 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije, zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju, enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, v odličnem stanju, dobro zaščiten, zaščita podvozja, na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju, prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju, enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019 s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani, odlično ohranjen. Platišče spredaj levo, oziroma zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019 s 6 mm profila. Zadnji odbijač, v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Vozilo ima nameščeno električno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019 s 6 mm profila. Zadnji odbijač oziroma prag vozila na desni strani, brez poškodb. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019 s 5 mm profila.